Pozdrav vsem obiskovalcem naše spletne strani in pa na uradnih profilov na družbenih omrežjih. Po koncu dvoboja z Rudarjem je z menoj naš trener Dušan Kostić. Dušan, poraz z 2:0, kako ste ga vi videli? Mislim, da smo si že v prvem polčasu pripravili kar nekaj lepih situacij, kjer bi mogli zaključiti. Danes nismo bili razpoloženi v tej fazi igre. Drug polčas smo bili potem zopet v nekih situacijah, kjer pač nismo dobro odreagirali in enostavno nasprotnik je tisto, kar se mu je ponudilo, izkoristil in moramo priznati, pač zmagal. Kako ste vi videli oba trenutka pri zadetku Milena Tučiča? Ja, seveda, če Rudar ima dobre napadalce in če te prehodi, če jim uspejo, to smo vedeli pred tekmo, nekaj časa smo še to dobro reševali, kasneje tukaj nismo bili natančni in seveda so uspeli to izkoristiti in mi na drugi strani smo imeli kar nekaj teh situacij, kjer nismo bili zbrani in poraz je zaslužen. Dušan, poraz pa vendarle zgodba s srečnim koncem, zmaga Olimpije proti Muri v Stožicah pomeni, da bomo o potniku v Evropo odločali v medsebojnem obračunu z Muraši. Napoved tega dvoboja? Situacija za nas ni enostavna, moramo iti tam na zmago, seveda bo verjetno polhen štadion, moramo se pripraviti na to in pokazati svoj najboljši obraz. Dušan, čestitke za današnjo predstavo, hvala lepa in srečno. Hvala.